Kdo pa danes praznuje? Ja, a ne viš, danes praznuje naša država Slovenija. A viš, koliko je stara? 10. Ma ne, ti tega sploh ne bi mogla videti. 30 je že, dej čaki, prim se, ne, ti bom pokazal, ti bom povidel, kako je bilo. Ni bilo lepo, viš. Dobar večer. Upamo, da bo res boljši, kot sta bila jutro in dan, ki sta verjetno tudi najbolj neodločne prepričala o tem, kaj je in kakšna je resnična Jugoslavija. Od 14. ure popoldne so pripadniki jugoslovanske armade izstrelili na cestno barikado na Ormoškem mostu čez Dravo nekaj nad 40 topovskih granat. Štirje kamioni že dobrih 45 minut gorijo, razstrelili pa so jih s tankovskimi streli vojaki. Kako aroganten in skrajno militanten odnos ima jugoslovanska armada, ilustrirajo najbolj zgovorno tile posnetki, ki jih zdaj vidite. Gre torej za odkrit napad na suverenost Slovenije. To pa je dejanje, ki je v nasprotju z vsemi veljavnimi listinami konference o evropski varnosti in sodelovanju. Takole so se pred 30 leti leta 1991 začele poletne počitnice. Jutri 25.6. bomo praznovali Dan državnosti, saj je naša država Slovenija zaradi zmeraj večjih nesoglasij znotraj države Jugoslavije stopila na samostojno pot. Začela se pisati zgodovina naše države in naroda, ki ga je opeva že Primož Trubar. Odločitev o samostojni Sloveniji pa se je začela pisati že mnogo prej. Ker sodelovanje znotraj Jugoslavije ni bilo več mogoče, so se takratni slovenski politiki poenotili ter se skupaj potegovali za rešitev položaja Slovenije. Decembra 1990 je Skupščina Republike Slovenije sprejela zakon o plebiscitu o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Ta je omogočil, da so takratni Slovenci decembra odšli na volišča ter se odločili, ali bodo ostali znotraj Jugoslavije ali bodo stopili na pot samostojne in neodvisne države Slovenije. Glasovanje se je udeležilo 93,2% vseh volilnih udeležencev. Za samostojno in neodvisno Slovenijo je glasovala 88,5 volilnih udeležencev. Rezultate plebiscita so uradno razglasili 26.12.1991, zato ta dan praznujemo državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. Začela so se pogajanja in dogovarjanja za uresničitev lastne države. 25.6.1991 so poslanci v skupščini sprejeli deklaracijo neodvisnosti. Deklaracijo je odpisal in prebral takratni predsednik skupščine France Bučar. Svečana razglasitev pa je bila naslednji dan na Trgu republike, kjer se je zbralo več tisoč ljudi. Tisti dan je takratni prvi predsednik Milan Kučan izrekel naslednje besede. Danes so dovoljene sanje, jutri je nov dan. Sanje so se uresničile, ampak naša država se je morala že takoj naslednji dan braniti. Vojna je bila kratkotrajna in zmagovita. Trajala je 10 dni. Vseeno pa je pustila posledice. Zahtevala je 76 žrtev na obeh stranih, sprožila pa postopen razpad Jugoslavije. Praznujmo z našo državo, bodimo ponosni na njeno naravno in kulturno dediščino, ohranjamo njeno lepoto in ji zaželimo vse najboljše. Vsaka domovina ima svoje nebo. Vsaka domovina ima svoje nebo in svojo reko in goro. Vsaka domovina ima svojo besedo. Ima svoje odprto srce. Vsaki domovini nekdo je doma. Dom mu je tajga in stepa. Dom so ravnice, morje zelena. Dom mu je skalni vrh. Vsaka domovino nekdo pogreša, če jo za čas izgubi. Vsaka domovino nekdo se vrača, popotnik z dolgih poti. Velike so vse domovine, brezbrežna morja, širna polja. Velike so vse domovine, mala oaza na obli sveta. Vsaka domovina ima svoje nebo in svojo reko in goro. Vsaka domovina ima svojo besedo. Kdor je razume, ve, tu sem doma. Thank you.
No vidiš, tisto poletje je bilo tako ful pestro. Ne morem verjeti, a sem se takrat še jaz rodila. Ja ne, takrat niti ne vem, če sta se najna ata pa mama že poznala. A ja, zdaj razumem. Ti praznuješ dan naše države, zakaj nisi še mene povabil? Kam pa vidva? Kdo praznuje? Ja, nevista, naša država Slovenija. Je kva boja pa zdaj? Julija. Dobar dan. A morda vi ste, kje je rojstnodnevna zabava za našo državo Slovenijo? Čaki, kakšna zabava? A proslava mislite? Ja. Pejte z mano, imam razložen par stvari. No. Kako ste doživljali tiš čas, pač o samosvojitev Slovenije? Ja, jaz sem bil takrat 17 let star fant, ki je v bistvu, so se začeli leh počitnice, delal sem med počitnicami v eni firm veliki in v bistvu smo se imeli fajn, no, tako smo bili nekako vsi veseli, ko bo samo svetu. A ste sploh videli, kaj se bo zgodil? Ja, videli smo to, da bo Slovenija postala samostojna država. Malo se je tudi govorilo, da bi znalo biti malo kakšne vojne, a ne? Kar pol tudi je bilo v naših koncih, a ne? Sicer pa nas bilo malo, kar trgod po Sloveniji. Pa vsi smo bili poleg tega, da smo bili veseli, smo bili tudi malo prestrašeni. Se pravi, vas je bilo strah? Seveda nas je bilo strah. Malo nas je bilo, ker te je zmeri, kaj je tacka. A so pajderi vozili tudi tanki? Ne, pajderi ni bilo tankov. Je pa bilo v bistvu kar dosti teh naših teritorijalcev videti, ne? Pa najhujš, kar je bilo, je bila eksplozija skladišča v Črnem vrhu. Tista smo pa slišali vse srednoči, ker je bilo grozno obobnejne. Ko pa vojaška letala? Vojaška letala, se pa spomnim, da en dan zjutri me je prišla mama zbuditi, da je bilo pa radio v bistvu, da se je vzletela vojaška letala z enih letališč in da je pa da napadla cilje v Sloveniji, se rekli. Ne. In pač noben mu ni bilo vseeno, ki pa kaj, tako da smo bili vsi malo pripravljeni, če bo treba kam laufati. Kako pa so vas opozorili na nevarnost, kaj predvidevam, da mobilnih telefonov? Ja, mobilnih telefonov takrat ni bilo, ne. V tistih cajtih se je večina obveščanja je bilo preko radija. Ne? Vse smo poslušali Radio Slovenija, takrat je bilo tu še Radio Ljubljana, prvi in drugi program in tam so pač skozi opozarjali, kaj se dogaja in pač informirali prebivalce Slovenije, kak in kaj. A nam lahko poveste kakšna zanimiva anekdota? Kakšna anekdota z tistih cajtov? Ja, recimo, se viste, vsake pa svoje probal se zaščititi v tistih cajtih, se pravi, če bi prišel do kakšnega napada avionu ali pa karkoli. V glavnem, gor pri nas smo si naredili zaklonišče v Kjudru, ne? Tako da smo v okno zabili, pa en kap piskac pridi na vozilo, ne? Tako da polka je bilo enkrat ti 10 dnevne vojne konci, ti skap piska še en cajt tam stal. A so bile trgovine tudi odprte? Ha! Tu boste mogla pa kakšna drugega prašati, po moje. Svoboda. Svoboda ne sme imeti nikakršnih mej, čeprav se brez njih sploh ne da hrepeneti po njej. Zato se svoboda najraje skriva v brezupni temi, saj je takrat najbolj živa, kadar se zupi poji. Kajti svoboda je luč, ki ne sveti, kadar je dan, ker nikdar ne more goreti brez sanj. A če se svoboda osvobodi, sleherne teže, se v njeni breztežnosti utopi vse, kar doseže. Zato smo le z dušami, ne z očmi vanjo zazrti, ker vsaka svoboda nad nami bedi senco smrti. Dan, dobar dan. Malo zmotila. Ja, seveda. Mi to raziskujemo zgodovino naše države, oziroma kaj se je v osamosvojitvi dogajalo. Ja, kaj pa vaju zanima? Mogoče pa se še kaj spomnim.
Šlo se pa kar tukaj usedemo. Hvala. Kaj ste bili takrat med osamosvojitvijo Slovenije počeli? Zaposlena sem bila na občini Idrija, na oddelku za ljudsko obrambo, tako kot se je takrat imenoval oddelek. Kakšna je bila pa vaša vloga pri tem? Na oddelku za ljudsko obrambo sem bila referentka, hkrati pa načelnica občinskega štaba za civilno zaščito. Civilna zaščita je v svojem sklopu aktivnosti imela gasilstvo, prvo pomoč, zaklanjanje, RKB zaščito, radiološko, biološko, kemično zaščito, veterinarsko zaščito, skratka vsa področja, ki se tičejo civilnega prebivalstva, če bi prišlo do ali naravnih nesreč ali pa v tem primeru vojne, napadov. Se pravi, časa vas je bilo pa najbolj strah? Strah me je bilo najbolj napadov, predvsem za celotno občino, čeprav nismo imeli vojaških objektov razen Črnega vrha na našem območju, hrozilo pa je vseeno nevarnost. A so takrat že imeli svoja družina? Ja, sem že imela moža in dve dekleti. Dekleta so bila šoloobvezna in so že imele počitnice, tako da je varstvo prevzel mož. Takrat sem bila jaz v službi cele dneve, več kot pol noči tudi. Kje bi pa pol vaš mož? V glavnem je deloval kot vodja kurirske službe, ker je pač služba bila tak organizirana, da smo vso rezervno sestavo klicali s kuriri. Te zadeve so se odvijale takoj po 26. juniju, ko se je prvič napovedovala nevarnost, tako da so potem v rezervo klicali že takrat. In potem kot vodja kurirske službe ni imel več dela in je lahko prevzel varstvo otrok. Pa vaši otroci? Do 1. julija so bili doma, so si uredili neko dodatno ležišče v kletnih prostorih, to je v primeru napadov, a ne bi bilo malo bolj varno kot sicer v bloku na vrhu. Po tisti nevarnosti 1. julija pa so se preselili za nekaj dni na vojsko, kjer so ostali pri sorodnikih. A bi nam lahko povedali kakšna zanimiva anekdota tistega časa? Ja, lahko. Meni se je najbolj zdelo zanimivo, kako so 1. julija, ko je bila napovedan napad in sprožen alarm za zračno nevarnost, se je v Idriji odvijala nova maša in je bilo ogromno ljudi zbranih v župnijski cerkvi in je bilo zanimivo, ker so želeli vedeti, kam se lahko makne, okolikor bo prišlo do napada, in ker imamo pa v občini zgrajena zaklonišča, tudi v zdravstvenem domu je bila to najbližja varianta, da se ti ljudje zbrani takrat lahko zaklonijo v tem zaklonišču. Imamo pa poleg tega zaklonišča, so pa bila zaklonišča še pri Ljubljanski banki, oziroma novi KBM in Merkatorja, potem je zaklonišče v vrtecu in osnovni šoli Spodna Idrija ter v stanovanjskih blokih Koreja 2. A ste bili tudi v Črnem vrhu? Ja, tudi v Črnem vrhu in sicer smo bili obveščeni o tem, da se nekaj dogaja v Črnem vrhu sredi noči in sva z enim članom štaba civilne zaščite šla sredi noči v Črni vrh in sva že v zali videla, kako je vse žareče nebo nad Hodovičem pa tja nad Črnim vrhom, tako da smo potem tam spremljali, kaj se dogaja. Nismo pustili, sicer gasilci so bili aktivirani v Črnem vrhu, jih nismo pustili v bližino, ker je bilo razminirano skladišče orožja in bila velika nevarnost, da bi se karkoli lahko zgodilo. Tako da smo preprečili samo to, da varovanje organizirali in pa prebivalstvo angažirali, da so zavarovali svoje objekte. Ja, kako pa ostali otroci? Ne vem, a misliš, da jih je bilo zelo strah?
kaj si tega niti ne predstavljam, kako bi to sam doživljal. No vem, lahko jo pa ravnateljce vprašati. Prav. Prid, riva. Dobar dan, kaj pa vidva tukaj? A so vas zaklenili pred šolo? Ne, ne, mi dobro danes raziskujemo zgodovino naše države. Pa sem v bistvu upala, da bi nam tudi vi lahko odgovorili na par vprašanj. Z veseljem. Dajmo se kar na stopnice usesti. A se spomnite, kak je bilo, kaj se je Slovenija osamosvojila? O, seveda se spomnim. To so bili posebni časi. Takrat smo vsi vedeli, kaj si želimo. Vsi smo imeli isti cilj. Še najprej se pa spominjam izida plebiscita, ki je bil decembra. Takrat smo se Slovenci odločali o tem, ali bi Slovenija postala samostojna in neodvisna država. Kasneje, takrat smo se seveda skoraj 90% večino odločili, da smo za samostojnost države. Potem junija je bila pa uradna razglasitev. S prijatelji in študenta smo odšli na Trg revolucije, kjer je bila tisti večer prireditev ob razglasitvi samostojnosti in enotnosti. Bilo je tako prijetno vzdušje, slovesno, pa vendar nekaj je bilo čutiti v zraku. Cel dan so namreč Ljubljano preletavala vojaška letala. Na to smo se, seveda, po koncu prireditve smo se vrnili v domove in zjutraj je k meni prišel brat in rekel, da greva domov, v Idrijo. Seveda sem se oprla, saj sem imela tisti dan izpit iz fizike, ki pa sem ga uspešno opravila. Po izpitu pa sva jo mahnila na avtobusno postajo v Ljubljani. Šla sva peš, saj mestni avtobusi takrat niso več vozili. Tudi ostali avtobusi niso vozili, zato sva se odpeljala do Logatca z vlakom, kasneje pa z avtobusom do Idrije. Ja, spominjam se, močno se spominjam teh časov. A takrat so še imeli pouka ali so bile že počitnice? Ne, takrat so bile že počitnice, ni bilo več pouka. A pa je šel tudi zaklonišče? Ko so zgradili šolo, so zgradili tudi zaklonišče. Ampak kolikor se jaz spominjam, ga nismo nikoli uporabili. Uporabili smo ga pa v druge namene. Ja, ko sem jaz hodila v šolo, smo imeli garderobo v zaklonišču. Spominjam se pa, ko je bilo, nekoč, ko je bila poplava, je bilo ogromno dežja in je poplavilo tudi šolsko zaklonišče. Takrat smo z nekaterimi učenci pomagali nositi vodo iz zaklonišča. Kako je bilo pa z učenci? Bilo zla strah. Jaz mislim, da je bilo vseh nas strah. Ko poslušaš po medijih, ko govorijo o tankih, o letalih, o streljanju, o ognju, ti ni vseeno. Ampak nekako smo to prebrodili, bili smo veseli, da smo postali samostojni. Kaj ste občutili, ko se je vse srečno končalo? Bili smo nepopisno veseli. Že prej sem povedala, da smo vsi imeli isti cilj in tudi dosegli smo ga. Ne vem pa, če smo se prav zavedali, kakšno odgovornost smo s tem ciljem morali prevzeti. Čeprav v naši državi se je v tem času zgodilo veliko dobrih stvari, pa tudi nekatere, katere bi raje pozabili. Ampak celo življenje se učimo in še se bomo morali naučiti, kaj je dobro za našo državo in za nas. Kako boste bolj praznovali ta dan državnosti? Najprej si želim, da bo lepo vreme. In če bo lepo vreme, bomo imeli piknik v razširjeni družini in ga bomo in se bomo skupaj zabavili in družili celoten dan. Iščemo domovino. Išče čriček svojo domovino. Pa jo najde tam pod toplim vinskim trsom. In škrjanček išče svojo domovino. Pa jo najde tam nad žitnim poljem. Še labod ponosni išče svojo domovino, pa jo najde v vitkem tankem ločju. In še fantek išče svojo domovino, pa jo najde maminem naročju. Kaj sta pa videla? Ja, raziskovala so na firu praznojne sta videla prej tekstila. Zdaj pa moje še večkrat videla. A veste, da je letos potekal literarni natečaj na temo osamosvojitve Slovenije, ko so ga razpisovali veterani vojne za Slovenijo. Letos je zmagal tudi zapis naše učenke Tine Štucin.
Kaj pa so veterani? To so tisti vojaki, ki so se borili v vojnici Slovenije. Lej, tam imajo pisarne, pa tam pogrima še kaj vprašati. Super, kaj pa kar pojdemo? Pripoved mojega očeta. Pisalo se je leto 1991 in poklican sem bil v rezervno sestavo takratne slovenske milice. V soboto, 15.6. so prišli okrog 23 miličniki s pozivom, da se čim prej javim na postaji milice. Ko sem prišel na postajo, sem dobil avtomatsko puško, pištolo in zaščitno opremo ter urnik za opravljanje del in nalog. Naloge so obsegovale varovanje postaje milice, varovanje premoženja ljudi in varovanje reda in miru. Okrog 3 ponoči sem se vrnil domov in v strahu pričakoval, kaj se bo zgodilo. Do 19.6. smo se vračali po opravljenem delu domov, po 19.6. pa smo spali in jedli kar na postaji. Tako, da smo bili v pripravljenosti 24 ur. Stalno smo poslušali radio in zbirali obvestila o dogajanju po Sloveniji. Opravljali smo naloge zaščite ljudi in patrolirali in zbirali informacije o premikih enot JNA. Najhuje je bilo, ko so oznanili, da je možen letalski napad na Slovenijo. Takrat smo se vsi na novo obrili, da bi v primeru napada z živčnimi strupi kar najbolje tesnile zaščitne maske. Z velikim strahom smo opravljali kontrolo prometa, saj je bilo kar nevarno. Konec meseca junija sem opravljal dela in naloge v nočni izmeni, ko se je nekaj streslo in zažarelo čez hrib proti Črnem vrhu. Takratni dežurni je nam po radijskih postaji sporočil, da je vojska JNA razstrelila skladišče orožja v Črnem vrhu. Hitro smo se vrnili na postajo, kjer se je ugibalo ali sprožiti sireno, kajti ljudje bi lahko pomislili, da gre za zračni napad. Kljub temu so sprožili alarm za požar. Pogled na bloke v Grilčevi ulici je pokazal, da so se v trenutku prižgale luči, ki pa so se po slabi minuti tudi ugasnile. Hitro smo se odpravili na kraj eksplozije, da vidimo, kakšno je razdejanje in po potrebi pokličeno okrepitve. Že po poti proti Črnemu vrhu smo videli, da je razdejanje kar precejšnje. Ko smo prišli na trg v Črnem vrhu, smo se videlo veliko razbitih šip in veliko odkritih streh. Postavili smo stražo in se s poveljnikom TO dogovorili za postavitev in varovanje razstreljenega objekta. Mi pa smo šli proti vrhu gore iskati pobegle vojake, ki so bili verjetno namenjeni v matično kasarno v Ajdovščino. Naslednje dni smo kontrolirali in nadzirali dogajanje okoli eksplozije. Spremljali smo tudi konvoje kamionov, ki so vozili orožje iz skladišča na Šentviški gori. Delo policista sem opravljal do konca moratorija konec oktobra. Gospod Marko Mihoš, vi ste veteran vojne za Slovenijo na izpostavi Cerkno Idrija in koordinator literarnega natečaja. Koliko časa že razpisujete natečaj? Natečaj tudi pri nas je potekalo, sem osvajanje Slovenije, je letoš bil razpisan že 10. Kakšen pa je namen natečaja? Eno je, da se ohranja zgodovinski spomin na te prelomne dogodke, drugo je pa tudi, da se na tak način dobi podatke oziroma zgodbe, ki bi drugače ušle v pozabo in bi jih nikoli več ne dobili. A to je zato, da se vsako leto spominjamo takratnih dogodkov? Kako se je vse skupaj začelo? Zakaj so nas napadli? Živeli smo v skupni državi vsemi narodi, to je bila Jugoslavija. Po 18. letu je ta država začela razpadati, zaradi tega, ker je vsaka republika, ali bolje rečeno vsak vodilni vsakih republik, so si po svoje razumeli, kako bi država funkcionirala. Tu pa je takrat sploh lahko bil vojak. V Jugoslaviji so vsi fantje po 18. letu šli na mobilizacijo in tam so jim določili, v kateri rod vojske bodo sprejeti, ali bodo to pešadija, ali bodo to tankisti,
mornari in tako naprej. Lahko so tudi 18 polnoletne punce se prijavile za služenje v vojski. Če pa kdo ni želel, je pa lahko služil tudi civilno, spravo da je šel delati v dom starih, v bolnico in tako naprej. Ko pa je pričela vojna, smo pa dobili mobilizacijo, mobilizacijske pozive in smo se takrat javili. Takrat je bilo treba tudi pogledati, da jih vsi pa niso bili sposobni za vojno. Nekateri je bilo strah in smo jih pač morali tudi umakniti. Ne? V glavnem pa prav v občini Idrija, ki je takrat obsegala tudi sedanje občino Cerkno, je bil poziv, je bil poklicanih skoraj 700 vojakov in odziv je bil pri nas, da lahko rečemo 100-odstoten, ker tisti, ki so bili opravično odsotnih, pač ni bilo potrebno, ne? Da jih imamo, da niso prišli. Koliko časa je pa trajala vojna, pa so se potem ristrila? Vojna je trajala uradno 10 dni, ampak v našem takratni občini ni bilo obraženja spopada. Treba pa vedeti, da smo se pripravljali na vojno veliko dlje, že od referenduma naprej. Odkar pa ni bilo vojne, pa se ni nič zgodilo. No, nič oboroženih spopadov. Zgodilo se je pa marsikaj. Država je bila sprejeta v OZN, šli smo v Evropsko skupnost, v NATO, prevzeli smo evro kot denarno enoto, ko je bilo tik pred vojno, smo imeli bone, potem smo imeli tolarje, sedaj imamo evre. Kako hitro je spet minilo šolsko leto. Oh,
Spoštovani, čas teče enakomerno. Včasih pa se nam zdi, da se ustavi ali pa močno pospeši. Prav to se je dogajalo letošnje šolsko leto. Bilo je nenavadno leto, polno neznanih, novih situacij. Veliko prilagojenih dogodkov, pa vendar smo ga kljub vsem zapletom in težavom uspešno pripeljali do konca. V tem šolskem letu smo se ponovno, tako kot lani, vsi naučili nekaj novega. Predvsem pa smo spoznali, da je druženje tisto, ki nam največ pomeni, da najbolje delamo, če smo v živem stiku, da smo bolj uspešni, če se pogovarjamo z oči v oči, da za delo potrebujemo druženje. Šolsko leto je bilo drugačno. Od oktobra do februarja in še vmes smo se učili na daljavo. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport je določilo, da imamo samo eno ocenjevalno obdobje. Dneve dejavnosti smo izvajali na daljavo, celo v center šolskih in obšolskih dejavnosti smo odšli na daljavo, pa v kino dvorano in še marsikaj se je izvedlo na tak način. Ni bilo tako kot v živo, je bilo pa drugače. Nekaj novega, predvsem pa ugotovitev, da je tisto, kar smo imeli po navadi dobro in da vse to včasih premalo cenimo. Pa vendar, konec šolskega leta je tu. Vsi si zaslužimo oddih. Kako uspešno leto je bilo, naj presodi vsak zase. Jaz lahko rečem, da smo glede na situacijo, kakršna je bila, leto uspešno pripeljali do konca. Marsikaj bi sicer lahko izpeljali drugače, a v danem trenutku smo se odločili, da je tako najbolje. Torej, današnji dan je eden izmed pomembnejših dni v šolskem letu. Danes ste učenci v roke prejeli spričevalo, ki je odraz vašega celoletnega dela. Pohvala vsem, ki ste se celo leto trudili, da bi osvojili čim več znanja. Ko pridete domov, pokažite staršem spričevalo in še komu, vzemite si čas, spraznite šolsko torbo in pospravite šolske stvari. In za 2 meseca pozabite na šolo. Vsem na šoli, učencem in zaposlenim želim, da izkoristite poletne dni, se družite, zabavate s prijatelji, ne pozabite na priporočilo Nacionalnega inštituta za javno zdravje, virus je še vedno med nami, in pa še, v prijetni senci pa le preberite kakšno dobro knjigo. Se vidimo septembra.
drage učenke in učenci, zaključujete res nenavadno šolsko leto. Če se je morda kdo od vas kdaj želel, da mu ne bi bilo treba zjutraj oditi v šolo in si zapel pesem Adia Smolarja, jaz ne grem v šolo, ne grem v šolo, so se te želje letos postavile na glavo. Prepričan sem, da ste si po dolgem obdobju pouka nadaljavo prav vsi želeli stopiti v svoje učilnice, pozdraviti svoje sošolce in prijatelje, se skupaj z njimi potiti pri testih in šolskih nalogah, se skupaj veseliti uspehov in deliti razočaranje, če z rezultati niso bili najboljši. Tudi če morda nekatera spričevala niso taka, kot bi si želeli, pa si prav vsi zaslužite eno veliko petko, ker ste se morali sproti in hitro prilagajati spremembam in se poleg učne snovi naučiti še marsičesa, kar vam bo v življenju koristilo. Eno veliko petko pa si zaslužijo tudi vaše učiteljice in učitelji, ki so ob tem, da so učili vas, učili tudi sebe. Naučiti so se morali novega načina poučevanja in mnogo truda so vložili v to, da bi v vašem znanju ne nastali luknje, ki bi vam kasneje delale preglavice. Pa še vašim staršem, ki so se skupaj z vami prebijali skozi to šolsko leto, je treba zapisati eno petico. Z njihovo pomočjo in razumevanjem ste v neznanih vodah lažje plavali. Tako, drage učenke in učenci, je uspeh vseh skupaj v tem šolskem letu odličen in si resnično zaslužite počitnice. Lepo in veselo jih preživite, naj si vaši možgančki odpočijejo in naužijejo kisika, da boste jeseni spet lahko srkali vse nove učenosti. Pa srečno! To, kar si porazi, ne bolijo zmage, si delimo šampioni. Puste oaze, klifi, kanjoni, zgoraj in spodaj smo mi in so oni. Padam, poberam, hodim in grizem, linije sonca štejem kot nize. Tu je prostora le za enake, visoko nosi nas med oblake. Bodi to, kar si porazi, ne bolijo zmage, si delimo šampioni. Bodi to, kar si naj drugi, ti sledijo zmage, proslavimo šampioni. Zrak diha, zvezde so blizu, stopi na prste. Padam, poberam, hodim in grizem, linije sonca štejem kot nize. Tu je prostora le za enake, visoko nosi nas med oblake.
Počitniški oglas, prodajamo šolo in šolske klopi in tablo in gobo in šolske skrbi. Prodajamo zvonec, največ ne zvoni, prodamo po ceni za dinarje tri. Le štirke in petke naj bo lepo, popeljemo sabo na more v goro. Prodajamo šolo in šolske skrbi, kdor uren, dovolj bo, zastonj se dobi. Jaz imam limono. Kjer okus imaš pa ti? Moj je pa najboljši. O, zdaj ste pa tukaj. O, meni bi se pa tudi prilegal en sladoled. Nisem tiste sorte, ki bi hitro zardel. In pred puncami še nisem prime imel. Srce pri eni mi razbija bum bum bum. Le pri eni zapusti me sličen pogum. Pa ne vem zakaj dogaja se, da pre njo mi nič ne uspe. Ko lahko bi slišala moj srčni utrip, bi morda s pogledom me vzela za hip. Da preplašen hodil mimo ne bi tako. Prav na hitro bi se mi odprlo nebo. Ja kako močno si to želim in močno po nje krepenim. Zato pa, oh, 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 kako bilo bi lepo. In enkrat lepo bom bom našel za to. Taka povalim te na kavo, kino in ples. Da videla bo s tabo, jaz mislim zares. Zato pa, oh, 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 kako bilo bi lepo. In enkrat lepo bom bom našel za to. Na, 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 zapojem si. Takrat, ko moje te srce osvoji. Vedno do sedaj sem velik bil dožuvan. In po lepih puncah vedno bil sem poznan. Ale ob nej beseda ne preskoči naprej. Le ob nej ostane ego moj brez idej. Le zakaj se to dogaja mi, da moj glas pred njo onemi. Ko lahko bi slišala moj srčni utrip, bi morda s pogledom me vzela za hip. Da preplašen hodil mimo ne bi tako. Prav na hitro bi se mi odprlo nebo. Joj kako močno si to želim in močno po nje krepenim. Zato pa, oh, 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 kako bilo bi lepo. In enkrat mi pogum bom našel za to. Takrat povabim te na kavo, kino in ples. Da videla bo s tabo, jaz mislim zares. Zato pa, oh, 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 kako bilo bi lepo. In enkrat mi pogum bom našel za to. Na, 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 zapojem si. Takrat, ko moje te srce osvoji.
osvoji. Na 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 naj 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 zapojem si, takrat ko moje te srce osvoji. Zato pa o oh, o oh, o oh, kako bilo bi lepo in enkrat vem pod bom bom našel za to. Takrat povabim te na kavo, kino in ples, da videla postavo jaz mislim zares. Zato pa o oh, o oh, o oh, kako bilo bi lepo in enkrat vem pod bom bom našel za to. Na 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 naj na, zapojem si, takrat ko moje te srce osvoji. Na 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 naj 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 zapojem si, takrat ko moje te srce osvoji. Zato pa o oh, o, oh, kako bilo bi lepo in enkrat vem pod bom bom našel za to. Takrat povabim te na kavo, kino in ples, da videla postavo jaz mislim zares. Zato pa o, oh, o, oh, oh, kako bilo bi lepo in enkrat vem pod bom bom našel za to. Na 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 naj zapojem si, takrat ko moje te srce osvoji. Na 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 naj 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 zapojem si, takrat ko moje te srce osvoji. Hey! Ljubova, lepe počitnice.